Pozdrav. Na brzino sva se s prijateljem Igorjem odločila, da greva na en tak krajši izlet na Jelovcu za 2 dni. Tako da vas v nadaljevanju vabim k ogledu najnih dogodivščin, ki naj jo čakajo ta 2 dni. Pa gremo dogodivščinam naproti. Thank you.
ene dva dneva se počasi stekata, bila sva kar uspešna, bilo je zelo prijetno, tako da v bistvu ves čas, ko sva hodila po gozdu, so nekako jelenad sledila, naletela so tudi na sledi volkov, Igor je videl divjega petelina, najdla sva rok, skratka, tudi dober sva jedla, piščanca sva spekla, tako da dolg čas nama ni bilo, prav luštni je bilo, vreme nam je služil, tako da jaz upam, da je vam bilo tudi všeč to, kaj je bilo nama, pa lep pozdrav do prihodnič, Igor, midva se pa vidva v priliki, tako, aj čum.